lažnih ukrepov in izjem za elite, medtem ko se v domovih in bolnicah umira, vlada išče način, da profitira. Dovolj nam je glob in policijske ure, sovražnih tvitov in medijske cenzure, skupljenih tovornjakov, maski z vrtičkov, preganjanih dijakov in kaznivih rogličkov. Poštuje ustave, nimamo razloga, da praznujemo proslave. Fašizem cveti, solidarnost izumira, upor, protest, edina je izbira. A se bolj kot teroristov bojiš kapitalistov, ki ubijajo neslišno in prikrijejo sledi. A si z nami, a si z nami, a si na naši strani, pustimo tekmovanje, gradimo sodelovanje, a si z nami, a si na naši strani, če pošteno razdelimo, je dovolj, da vsi preživimo.